Zdrava Marija, milosti polna, Gospod je s teboj, blagoslovljena si med ženami. Blagoslovljen je sad tvojega telesa, Jezus je za nas teški križnese. Sveta Marija, Mati Božja, prosi za nas grešnike, zdaj ne v naši smrtni urijem. Zdrava Marija, milosti polna, Gospod je s teboj, blagoslovljena si med ženami. Blagoslovljen je sad tvojega telesa, Jezus je za nas teški križnese. Sveta Marija, Mati Božja, prosi za nas grešnike, na naši smrtni uri. Amen. Sedma postaja. Jezus drugič pade pod križem. Molimo te, Kristus, in te hvalimo. Ker si s svojim križem svet odrešil. Ti, Gospod, imaš prav, kadarkoli se pravdam s teboj. Vendar bi rad o nekaterih sodbah govoril s teboj. Zakaj je pod križnik uspešna, zakaj živim na miru vsi, ki izdajo evsko znanje? Gospod, tukaj sem pred teboj, znova na tleh, potrebujem se tvoje pomoči. Spet sem se zgrudil po teže tega življenja in ne morem sam prenašati svojega križa. Hudo mi je, ne vem, kaj naj naredim, na koga naj se obnesem. Jezus, ti si tudi padel pod križem, tako kot jaz. Ti, Jezus, si zbral po Bogu, moč, da se vstavim še naprej. Bodi tukaj z mano, čuti z mano, nosi z mano moj križ in mi pomagaj, da na svoji poti vstajam. Hvala ti, da si z mano, Jezus, in mi pomagaš, da nesem svoj križ. Usmili se nas, Gospod. O, Gospod, usmili se nas. Usmili se nas. Zdravo, Marija, milosti polna, Gospod je s teboj, blagoslovljena si med ženami. Blagoslovljen je sad tvojega telesa, Jezus je za nas teški križnese. Sveta Marija, Mati Božja, prosi za nas grešnike, zdaj nam naši smrtni uri. Zdravo, Marija, milosti polna, Gospod je s teboj, blagoslovljena si med ženami. Blagoslovljen je sad tvojega telesa, Jezus je za nas teški križnese. Sveta Marija, Mati Božja, prosi za nas grešnike, zdaj nam naši smrtni uri. Zdravo, Marija, milosti polna, Gospod je s teboj, blagoslovljena si med ženami. Blagoslovljen je sad tvojega telesa, Jezus je za nas grešnike. Sveta Marija, Mati Božja, prosi za nas grešnike, daj nam naši smrtni uri. Sveta Marija, Mati Božja, prosi za nas grešnike, nam naši smrtni uri. Sveta Marija, Mati Božja, prosi za nas grešnike, naši smrtni uri. Animatorji in voditelji se premalokrat zgledujejo po tebi, Jezus in Božena. Pomagaj nam, Marija, milosti polna, Gospod je s teboj, blagoslovljena si med ženami. Sveta Marija, Mati Božja, prosi za nas grešnike, daj nam naši smrtni uri. Sveta Marija, Mati Božja, grešnike, daj nam naši smrtni uri. Ker si s svojim križem svet odrešil. Boži, prosim se. No, ja tam ne znam. Daj si smrtni uri. Sveta. Как Sveta.
Zdrava Marija, milosti polna.